Rak materničnega vratu nastane skoraj izključno zaradi okužbe s humanimi papiloma virusi. Okoli 80% spolno aktivnih žensk se vsaj enkrat v življenju okuži s HPV virusi, vendar večina nikoli ne razvije predrakavih sprememb, saj okužba izveni sama. Majhen delež žensk pa razvije dolgotrajno okužbo, ki pa se lahko v nekaj letih razvije v raka. Docent dr. Leon Meglič, specialist ginekologije in porodništva, lepo pozdravljeni. Dobar dan. A nam za začetek lahko prosim poveste nekaj osnovnih dejstev o raku materničnega vratu. Torej, rak materničnega vratu, kot ste že omenila, je rak, ki ga povzroča praktično izključno okužba s HPV virusom, ki se dobi s spolnimi stiki, ne nujno s penetracijo, se pravi s klasičnim spolnim stikom, lahko tudi že samo z dotiki, in je pravzaprav eden redkih rakov, ki jih lahko popolnoma preprečimo. Slovenija je ena od teh držav v razvitem svetu, ki koraka z velikimi koraki proti eliminaciji tega raka. Moram reči, da je to plod truda vseh nas, ne samo ginekologov, tudi državnega programa Zora, s katerim izjemno sodelujemo in na koncu upamo, da bo rezultat skupen dejansko eliminacija. Pomeni ne, da ne bo več tega raka sploh, tako kot recimo ni več črnih kosa, ne, bo pa izjemno redek in bo pravzaprav bolj ali ne posledica tega, da se nekdo ni udeležoval presejalnih testov, hodil na kontrolne preglede in tako dalje, a ne? Ali pa da se ni v šoli cepil proti HPV-ju. Torej, zdaj sem že omenil cepljenje, preventiva je tukaj zelo pomembna. Eno od teh stvari je cepljenje, to je preventiva, prava preventiva. Cepijo se tako dečki kot deklice v 6. razredu osnovne šole. Cepivo je ne samo, da je brezplačno, ampak je brez bistvenih stranskih posledic, brez zgodb o tem, kako si pol sevaš, brez zgodb o tem, kako so ti dal čip noter, brez zgodb o ostalih bedarijah. Ne? Toliko milijonov ljudi po celem svetu je cepljenih, da danes vemo, da je to najbolj varno cepivo in tudi da je eno najbolj učinkovite, kar jih je medicina kadarkoli izdelala. Tako da tukaj mirno stojim in priporočam to in seveda tudi svoje otroke sem cepil, če to kaj pomaga, a ne, proti temu virusu, tako da to je dejansko nekaj, kar je nujno storiti in je najmanj, kar lahko storimo za svoje potomce. Druga stvar, ki je preventiva, pa je seveda odzivanje na vabila Zore, se pravi, da vsake 3 leta ženska zaenkrat, mogoče kasneje lahko še kaj poveva, je to presejanje na 3 leta, ko bomo prišli na drugačno obliko, bo verjetno na 5-6 let, ampak trenutno smo na 3 letih, se pravi, naj ne bo ženski odveč na vsake tiste 3 leta priti in oddati bris. Kajti to, kar z brisom najdemo, so predrakaste spremembe, ki se dajo z minimalno uloženo energijo in brez strahu odpraviti. Če pa čakamo, so pa seveda posledice usodne, tako kot so marsikje v nerazvitih državah, pa tudi ne nerazvitih državah, že tudi Balkan je dovolj blizu, da so afriške številke tam doma, kar se tiče incidence oziroma pojavnosti tega raka in seveda izhodi zelo slabi. Rak materničnega vratu je torej eden izmed redkih rakov, za katerega imamo na eni strani učinkovito cepivo, na drugi strani pa uspešen presejalni program, ne? Absolutno. Kaj so pa tisti dejavniki tveganja, ki pa pri ženskah povečujejo možnost, da bi zbolele za rakom materničnega vratu? Torej, najprej dejva začeti z okužbo. A ne? Torej, več kot jih imaš spolnih partnerjev, večja je verjetnost, da te bo nekdo okužil. Prej, ko si v življenju začel s spolnim življenjem, večja je verjetnost, da boš na tak način okužen, da se boš te okužbe, ker so vodo povedala, težje znebil. To so najstnice, recimo, ki še nimajo zrelega tega dela materničnega, to je edini možen vstopni del za HPV virus. Rečemo mu temu transformacijska cona, to je del, kjer se en epitelij prekriva z drugim epiteljem in ta HPV vstopi v celico in jo lahko tudi trajno okuži. Mlajša, ko je pacientka oziroma ženska deklica, ki se sreča z HPV-jem, večja je verjetnost, da bo ta permanentna okužba tista ista, ki lahko potem kasneje, ampak ta kasneje lahko govori tudi o desetletjih, ne samo o letih, ne, privedla do nekega predrakastega in če ta ne bo odkrita rakaste oblike. To je ena stvar. Druga stvar je kajenje. Ne vem, če ljudje oziroma večinoma ljudje ne vedo, vsak povezuje kajenje z rakom na pljučih, mogoče še kajenje z rakom v ustih, a ne, ampak kajenje pa rak materničnega vratu. Torej, rak materničnega vratu je s kajenjem 5-krat bolj povezan kot rak pljuč. Bolj povezan je z rakom, se pravi s kajenjem, samo še rak mehurja, ki je pa 6-krat bolj povezan kot recimo rak pljuč.
na kaj pa ne bomo ženske pozorne? Kaj so tisti prvi opozorilni simptomi, recimo? Torej, če res zamudimo preventivo, cepljenje, nahodimo na preglede in tako naprej, potem so tisti znaki, ki bi lahko privedli recimo krvavitev ob ali po spolnem odnosu. Pa da, tega je relativno veliko, da se ne bojo zdaj ti, ki naj jo gledajo, ustrašili vsake krvavitve po odnosu. Bog ne daj. A ne? To so že v glavnem tiste napredovale stvari. Bolečina spodaj, motnje v uriniranju in tako naprej so kasni znaki, ko smo praktično že vse zamudili oziroma ko stvar ni več na ravni zdravljenja z operacijo. Nekaj ste že povedali, pa kako pa poteka diagnostika ob sumu na raka materničnega vratu? Torej, ponavadi je sum podan z brisom. Bris pokaže, to je ta bris, ki ga po Papa Nikolau, ki ga ženske dajo vsake 3 leta, po potrebi tudi bolj pogosto, je prvi neki pokazatelj, da so pod mikroskopom citologi ugotovili, da so neke čudne spremembe v celicah. Ampak, kot sem že prej rekel, velike, velike večine so to predrakaste spremembe. Če pa pride do rakastih sprememb, so tudi te zaznane, ampak so drugače na tem brisu oznanjene. Ne? In moram reči, da so to res pacijentke, ki niso hodile leta in leta, se veš, ne? Stara sem 32 let, dvakrat sem rodila, zakaj zdaj rabim ginekologa? Ups, ne? Zelo zanimivo razmišljanje, ne? Usodno, velikrat. Tako da te stvari, se pravi okužbe, sva rekla, pa do dejanskih sprememb menja lahko desetletja. Ne? Tako da, jo, nisem neš partner ne menja na zadnjih 30 let. Ja. Ne? Tudi, lahko da je to sploh isti, ta isti partner. Nikoli življenje niste imeli drugega partnerja, ampak je bil ta tisti, ki vas je okužil. Ne? Tako da, ni treba 20 partnerjev imeti, za dosti je eden. Ampak to so ti znaki, ki so relativno kasni. Ampak, a veste, rak materničnega vratu je tako dosegljiv pregled, tako enostaven v bistvu za iskanje oziroma pred raka se spremembe, da je res težko razumeti danes, da bi neka ženska ne prišla, ne bila pogledana, ne bi bil v pravem času. Ne? Če pa že posumimo, da so neke spremembe, temu sledi kolposkopija. To je pregled, s katerim pogledamo v nožnico, posvetimo na maternični vrat, na maternični vrat damo različne raztopine z jodom ali z ocetom, kistino, ki nam ta kontrast med bolnimi in zdravimi celicami povečajo, naredijo bolj povednega nam, ki to gledamo in se na osnovi tega odločamo, kje bi vzeli vzorček tkiva, da ga pošljemo v analizo. Potem patologi, ki to pregledujejo, povedo, ali je to že začetek raka, ali so to še pred raka se spremembe. Ali pa, ker se tudi dosti takrat zgodi, nek normalen proces na materničnem vratu, ki nima zveze z neko novo raščo, benigno ali maligno. Ampak včasih deluje tudi na pogled tako. Skratka, tukaj so prvi vstopni znaki. Ne? Se pa zgodijo tisti bolj kasni. Naprimer, ženska pride zaradi otekle noge. Zdaj, zakaj ima ona oteklo nogo? Tromboza. Zakaj zdaj pa te ženske nastala tromboza? Ne? Dajmo pogledati, kje to žilo nekaj utiskuje. Ja, jo utiskuje, tumor, ne? Tumor mali medenici, ki je že tako delič prišel, da že tišči na žile, ki prekrvavijo nogo. In takrat je seveda ponavadi za operacijo prepozno. V tem primeru odstranimo zgolj bezgavke. Maternico pa pustimo, ker ji pač ne moramo več pomagati. Vendar tudi tukaj ni vse zgubljeno. Raki, ki so povezani z okužbo s HPV-jem, so zelo občutljivi na obsevanje. Tudi rak grla, spomnimo se Michaela Douglasa, ne, ki slišim zdaj, da bo dobil v Cannesu nagrado za življenjsko delo. Ne, ta je pač povedal javno, da je zbolel za HPV obliko raka na grlu in seveda samo z obsevanjem. Pozdravljeni bilo temeno, bi ni glasil krezati, pa ne vem, kva se početi. Ne. Tako da marsikakšen rak, recimo temu zamojen za operacijo, pozdravimo tudi samo z obsevanjem. Nekaj za teh metod zdravljenja ste že našteli, torej lahko je operacija, lahko je obsevanje. Torej, tako. Če je minimalna začetna invazija, je to operacija, pri kateri odstranimo samo del materničnega vratu ali mogoče celo cel maternični vrat, če bo čakaj bolj napredovala bolezen. Naslednja stopnja je, da se odstrani celotna maternica, potem naslednja stopnja so pa seveda obsevanje. Ne? Vedno se postanje ob tem tudi bezgavke. Ne toliko v smislu, da bomo nekaj pozdravili, kolikor bolj v smislu, da bomo videli, ali se je bolezen razširila tudi tja in ali bomo potem po operaciji morali tudi dodatno zdraviti. Ker sicer ni bil naš prvotni načrt, se pa skaže tokom zdravljenja oziroma te diagnostike, da bo vendarle treba to še razširiti. Kateri pa so te dejavniki, ki vplivajo na to, kakšno zdravljenje boste izbrali? Je to stopnja, kako je napredovala bolezen?
Torej, več stvari je tukaj. Ena absolutna je, koliko je bolezen napredovala, se pravi, imamo eno FIGO klasifikacijo. FIGO je svetovna organizacija ginekologov, ki je definirala, kaj je to stadij 1, 2, 3, 4 in tako naprej. Se pravi, ena stvar je odvisna od tega, a ne? Druga stvar je odvisna od tega, ali vidimo, da se je stvar razširila ne samo lokalno v maternici, ampak tudi v sosednje bezgavke, kamor se ponavadi ta rak širi, ali se je naselila v sosednja tkiva, kot je črevo, mehur, da si lažje predstavljamo, a ne? Kje smo s to boleznjo, in pa ali je to res ploščatocelični rak, se pravi rak nekih celic, ali je to adenokarcinom, to je rak nekih drugih celic, ne? En se lažje zdravi s tem, drugi se lažje zdravi z drugim. Potem imamo še neke zelo posebne oblike raka na materničnem vratu, ki so bolj embrionalne, se pravi, izvirajo iz nekih nezrelih struktur, ki se iz neznanega razloga, vsaj danes medicina še tega ne pozna, niso do konca razvile in potem v nekem trenutku krenejo na robe. Tako da, in te v glavnem niso HPV povezane, ampak to je tist minimalen del tega, a ne? Tako da ne bi zdaj preveč ljudi to lažo s tem, da se neč hude, če se nisem cepil, itak lahko zbolim. Ne, v praksi ne, ne. Tako da, ja, od teh stvari so odvisne. Kakšne so pa možnosti za ohranjanje plodnosti pri ženskah, ki zbolijo za rakom materničnega vratu? To je predvsem odvisno od tega, kako zgodaj tega raka odkrijemo. Če so to zgodne oblike, je mogoče zadosti konizacija, to je del materničnega vratu, ki ga zrežemo v obliki konusa in zato ime konizacija. Druga možnost je pa radikalna trahelektomija, to je odstranitev celotnega materničnega vratu. To je ena bolj zahtevnih operacij, samo nekaj centrov v svetu izvaja, med drugim tudi ginekološka klinika v Ljubljani. Pri tem pa odstranimo celotni maternični vrat, del vezi, ki maternični vrat držijo v mali medenici, kamor se lahko rak širi, zato ga odstranimo, ne? In pa bezgavke. Če se izkaže, da je bilo to vse, kar smo računali z rakom, da smo ga omejili, se pravi, da se ni nikamor razširil, potem takšni ženski naredimo še sarklažo. To je operacija, pri kateri napeljemo trak okoli ostanka maternice, in sicer na dnu maternice, in jo stisnemo. Na ta način preprečimo, da bi zdaj brez materničnega vratu med nosečnostjo plod dobesedno padel ven, oziroma da bi rodila prezgodaj. Dokler te metode nismo na ta način, bi rekel, pridodali k tej operaciji, smo imeli prve začetne neuspehe, ko so ženske splavljale, visoki splavi so bili to tam že nekje pri sredini nosečnosti, ali pa čist prezgodaj rojevali. So se rojevali zelo prematurni otroci z zelo veliko težavami in trajnimi posledicami. Ko smo enkrat implementirali še ta dodatno operacijo, so se pa, bi rekel, drastično popravlja stvari. Tako da tudi v začetni rak omogoča tako imenovano operacijo, tudi ko je rečemo fertility sparing ali operacijo, pri kateri žensko ohranja rodnost. Sodobna medicina pa daje vse več upanja potem ženskam. Absolutno, absolutno. Je pa tudi to res, no, da v nekem hipu, ko je ženska bolna, ko ne ve, kakšne so njene življenjske opcije naprej, se odloči, da bo pač šla na pot te operacije, ne? Potem pa po izkušnjah, ki jih imamo, manj kot polovica te ženske dejansko potem odloči, da bi jih sploh hotele zanositi. Ne, da ne morejo, se sploh ne odločijo, da bi. Zdaj, ene, ker je pač vendarle rakasta bolezen, težka preizkušnja, razpadajo zveze, druge ne zaupajo svojemu telesu, tretje ugotovijo, da se je to tako, kaj je čist dober in podobno. Kako pa potem po zdravljenju še poteka spremljanje bolnic? Ja, spremljanje bolnic je relativno pomembno, saj želimo preprečiti oziroma zgodaj ugotoviti recidive te bolezni, kot rečemo. Je pa že nekaj znano. Se pravi, iz tega, kar smo operirali in iz vseh teh tkiv, ki smo jih takrat odstranili, je napoved, ali se bo stvar lahko ponovila ali ne, dost sigurna. Se pravi, pri veliki večini te ženski, ki smo jih operirali, je verjetnost ponovitve zelo, zelo majhna. Tako da preživetje v teh začetnih stadijih je 95,98%. V kasnejših je seveda manj, ampak kljub temu, če primerjam to z nekaterimi drugimi, tudi ginekološkimi raki, še zmeraj zelo visoko, spet zato, ker je obsevanje tako uspešno. A ne? Tako da poteka pa tako, da se ženska vsaj na 6 mesecev zglasi pri tem,
ginekologu, ki je jo operiral in to naslednjih 5 let, nakar gre na preglede k svojemu izbranemu ginekologu nazaj na primarni nivo. Če pa je bila ob tem tudi obsevana zaradi takšnih in drugačnih stvari, ki sem jih prej omenil, je pa ponavadi 3-mesečna kontrola in sicer po 3 mesecih pri kolegu na onkološkem inštitutu, ki je obseval, naslednjih 3 mesecih pri meni, pa spet pri njem, pa spet pri njem. Se pravi, ima na vsake 3 mesece preglede, ampak od enega ginekološkega do drugega je 6 mesecev, a ne, in od enega onkološkega do drugega je tudi 6 mesecev, ampak se razdelimo tako, da je nekako na 3 mesece na kontrolah. In tako se tudi počutijo ženske verjetno varne, da so ves čas spremljene. Absolutno, ne? Absolutno, to je pomembno. To je pomembno za, bi rekel, vstop in vrnitev nazaj v življenje. Eno moje takšno vprašanje v ambulanti, ki dosti krat pacientke, ki me še ne poznajo za res dobro, preseneti je, da vsakič vprašam, kako pa je spolnost. Zakaj? Prvi zato, ker seveda ohranjamo nožnico zaradi njenega, zaradi njene, poleg seveda tega, da ženska lahko rodi, je namen nožnice, da ima ženska spolne odnose. In sprašujem pa predvsem zato, ker me zanima, ali smo v glavi bolezen že preboleli. Kako se enkrat ženska toliko sprosti, da ima spolne odnose, da skratka spet nekako sprejme svojo ženskost nazaj, je pot k ozdravitvi tudi psihični odprta. Do takrat pa ni. Pa sem pa jaz tisti, ki tam spodbuja, pa dejmo, no, gospa, pa kaj pa mislite, a ne? Ja, veste, moj partner je tako razumevajoč. Ja, je, ja, do neke stopne, dokler kdo drug mim ne pride, ne? Tega sem tudi želel zelo veliko videl v karieri. Tako da stvari niso glih tako, kot je on potrpežljiv, nedogled, ne? Tako da, ja, tudi z tega dejavnika. Moram reči, da pol, ko enkrat nekdo z avtoriteta pove, da zdaj pa to treba začeti s to gimnastiko, ne, da se to tukaj zgodi. In pol ženske s časom, ko se res zaupa, reče, koliko je bilo to prelomno, da smo to povedali in da so začele s tem, bi rekel, tudi to vrstno rehabilitacijo. Docent dr. Leon Meglič, najlepša hvala za vsa pojasnila. Tudi vam hvala za povabilo.